Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Spremljate pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem, oddajo Dogodki dneva. Odškodnina, odkup ali nadomestni objekt, rešitve za prebivalce ogroženih območij v občini Braslovče. V občini Dobrna širijo vodovodno omrežje. Nogometaši Celja zlahka v tretji krog pokalnega tekmovanja. Šempetrski odbojkarski klub bi dva prvoligaša finančno težko prenesel. Po včerajšnjih in današnjih obilnejših padavinah so poplavljale reke zlasti na Gorenjskem, v Posočju in na Idrijsko-Cerkljanskem. V naši regiji tokrat za razliko 4. avgusta večjih težav ni bilo. V Savinjski statistični regiji se v številnih krajih še vedno ukvarja s sanacijo po avgustovskih poplavah. V občini Braslovče se več kot v 300 poplavah prizadetih prebivalcev srečalo s predstavniki vladne službe za obnovo, ki so jim predstavili poplavno ogroženost Braslovč, Letuša in Rečice v Paki. V občini Braslovče nameravajo preselitve prebivalcev iz okoli 150 hiš. Nov zakon zanje predvideva več možnosti. Upravičenci se bodo po opravljeni cenitvi lahko odločili, ali bodo sprejeli državno odškodnino, ali bo država zanje odkupila kakšno od že obstoječih nepremičnin, ali pa bodo deležni nadomestnega objekta na predvidenih lokacijah. V mestnem obdobju jim je država pripravljena v celoti pokrivati tržne najemnine v začasnih bivališčih, kjer bi preživeli približno leto dni do selitve v novo bivališče. Nekateri lastniki hiš z ogroženih območij so bili z rešitvami, ki so jih predstavili predstavniki države, zadovoljni, drugi še naprej nasprotujejo selitvi iz svojih domov, nekateri pa obljubam vladnih predstavnikov ne verjamejo. V občini Dobrna širijo vodovodno omrežje. To je v letošnjem letu največji projekt, za katerega pa so uspeli dobiti tudi evropsko sofinanciranje. S tem bo občina praktično v celoti pokrita z vodooskrbo iz javnega vodovodnega sistema. Naložba, za katero so marca letos podpisali pogodbo o sofinanciranju iz mehanizma za okrevanje in odpornost, bo v občino Dobrna prinesla dobrih 8 kilometrov novega vodovodnega omrežja. Je bila možnost prijave vodovodnih sistemov, ki so manjši od 10 tisoč populacijskih enot. Tam smo se seveda prijavili na ten spis in bili uspešni. Tukaj je država malce krivice naredila našim občinam, ker že tako smo finančno nekako podhranjene z tega mehanizma, oziroma na tem razpisu so določili 50% sofinanciranje projektov. Bilo bi prav, da bi pustili tisti standard, ki govori o vzhodni in zahodni regiji, pa tudi indeks razvojne ogroženosti občin, kjer bi nam pripadalo cirka 75% sofinanciranje. Tako bo morala občina za projekt, ki je vreden 2 milijona evrov, v dveh letih v svojem proračunu zagotoviti kar 1 milijon evrov lastnih sredstev. Sorazmerno velik projekt, okoli 2 milijona, je nekako vreden, cirka 50% moramo pa sami zagotoviti. Dobro je, da je to dvoletna investicija, ampak kljub temu ob primerni porabi oziroma dohodnini, ki občin je dobro dobi 1 milijon 800 pa še nekaj sredstev, je to za občino res velik zalogaj. Gre za zadnji del pred desetletjem sprejete idejne študije zagotavljanja pitne vode na celotnem območju občine Dobrna. Z njim bodo pokrili Vinsko Gorico, Paroš, del Brc in območje okoli Lovske Koče. Gre za 8 kilometrov vodovodov, za 3 črpališča, 2 rezervarja, eno čistilno napravo za vodooskrbni sistem Lanšprek, ki oskrbuje Dobrno, tam okoli 1000 prebivalcev. Tukaj gre za dejansko še zadnje vodovodne sisteme, ki jih moramo narediti v občini, da bo cela občina, da bo vsi prebivalci imeli, da bo priključeni na javni vodovod. Župan opozarja, da kljub pred več kot pol leta podpisani pogodbi o sofinanciranju z resornim ministrstvom, občina zaenkrat denar za projekt zalaga sama, saj od države še niso dobili nakazanega niti evra. Razlogi so vsaj tako nam tisti, ki delajo na naših projektih, govorijo, da nimajo uslužbencev dovolj, da bi zadeve pogledali, prečekirali in potem sprostili sredstva.
Skor tedensko se z njimi pogovarjamo, pa usklajujemo in iščemo rešitve. Se mi zdi pa, da mi smo tu v ogromno, kar nekih kohezijskih projektov in vsega tega smo peljali in nikjer ni bilo tako. Problem pa je, da je časovnica tista, ki nas nekako zavezuje. Na drugi strani pa izvajalci že eno leto, v bistvu, ker projekt se je lahko začel že prej, se že delajo, situacije prihajajo. Mi ta sredstva zalagamo, preprosto pa nimamo več, ne, in imamo mali kredit, jaz upam, da bo se tudi to sprostilo. Projekt naj bi sicer zaključili do konca prihodnjega leta. Nogometaši Celja so v drugem kolu pokala Union 4-1 slavili na gostovanju pri tretji ligašu Krškem in ga brez težav izločili iz nadaljnega tekmovanja. Celjani so povedli že v drugi minuti, ko je po predložku Lovra Bizjaka v polno zadel Gregor Bajde. Gostitelji so izenačili 4 minute kasneje, Metoda Jurharja je premagal Žiga Ribič. Vodilno moštvo prve slovenske lige je vnovič povedlo v 35. minuti, ko je svoj drugi zadetek na tekmi dosegel 29-letni napadalec Gregor Bajde. Isti igralec je v 61. minuti dokončno zapečatil sodo Krčanov, ki so v sodnikovem dodatku prejeli še 4. zadetek. David Zec je bil natančen iz najstrožje kazni. Za Celjane je visoka zmaga dobra popotnica pred nedeljskim prvenstvenim derbijem proti ljubljanski Olimpiji. Srečanje v areni z dežele se bo začelo ob 15. uri. V odbojkarskem klubu SIP Šempeter so zadovoljni z dosežki v dosedanjem delu sezone. Ženska ekipa je trenutno v prvi ligi na 4. mestu prvenstvene lestvice, okrepljeno moško moštvo pa naj bi se letos borilo za uvrstitev najvišji rang slovenske moške odbojke. V vodstvu kluba pravijo, da bi si klub brez pridobitve dodatnih pokroviteljev 2 prvoligaša zelo težko privoščil. Ta želja, da bi napredovali v prvo ligo, je že kar nekaj časa na pladnju, če se lahko tako izrazim. Seveda se moramo pa v klubu še pošteno pogovoriti, pa odločiti v primeru, če nam to uspe. Letos ta cilj je zopet pred nami. Kako naprej? Predvsem iz finančnega vidika. Realno zelo težko. Savinjska dolina je nekako stičišče odbojke, te kvalitetne odbojke v tej spodnji štajerski, jaz se tako rad izrazim. Vendar Savinjska dolina kot taka nima več pravega finančnega zaletja. Šempeter rabi večjo finančno pomoč v primeru, da bi želeli nadaljevati v prvi ligi. Za razliko od moške ekipe je ženska že vrsto let v vrhu slovenske klubske odbojke. Kljub popolni prenovi in pomladitvi ekipe so Šempetranke trenutno na 4. mestu prvenstvene lestvice. V nadaljevanju sezone pa njihov trener Beno Božič, ki jih vodi že 14. sezono za povrstjo, po tihem upa še na višjo uvrstitev. Jaz računam, da bo naša ekipa skozi sezono napredovala. Sigurno je ena taka želja mene kot trenerja in tudi igralk, da se poskušamo vrstiti v vsaj eno od final ali državnega prvenstva ali pokalnega. Zavedamo se, da so to visoki cilji, ampak vedno si postavljamo visoke cilje in jaz v to verjamem. Punce tudi pridno trenirajo in imam občutek, da vsak dan napredujemo. Prihodnost šempetrske odbojke je odvisna predvsem od višine finančnih sredstev, ki jih bodo uspeli zbrati za delovanje kluba. Mi gledamo zadevo na ta način, da vkoliko uspemo predvsem na ta način, da osebno preko medijev ali drugače pritegnemo dodatne sponzorje oziroma odprti smo tudi za razgovore za glavnega sponzorja, za eno od ekip, potem je ta pot napredovanja realna. V nasprotnem primeru se bomo nekje gibali v okviru naših finančnih zmožnosti, predvsem pa hvala Bogu, da imamo to
močan podmladek, ki lahko do boljših časov še naprej vodi eno ta pravo igro, da ostanemo na nekem dovolj visokem kvalitativnem nivoju. In prav številčen in kakovosten podmladek je tisto, zaradi česar se po mnenju trenerja ženske ekipe Bena Božiča za prihodnost šempetrske odbojke nikakor ni potrebno bati. Sem pa jaz mogoče malo bolj optimističen kot pa Boštjan, predvsem zaradi tega, ker se zavedam, da imamo ogromno mladih igralk. Nekatere, kot sem že prej omenil, so že priključene k prvi ekipi, ostale pridno trenirajo pod vodstvom naše super trenerke Mojce Božič in se zaradi tega ne bojim, tudi če pride do kakšne slabše finančne situacije, se bomo tako kot že dostikrat lahko pokrpali z lastnim kadrom in to v bistvu tudi dela naš klub tako močnega, kot dejansko je. Po poškodbi kapetana rokometnega kluba Celje Pivovarne Laško Žige Mlakarja je priložnost v članskem moštvu celjskega kluba dobil 17-letni Maj Marguč. Najmlajši izmed bratov Marguč, za razliko od Gašperja in Gala, igra na poziciji desnega zunanjega napadalca. Številni rokometni strokovnjaki pa menijo, da bi lahko v prihodnosti presegel igre in dosežke svojih starejših bratov. Rokomet sem začel trenirati v drugem razredu osnovne šole pri gospodu Milovacu, ker sem spoznal sploh ta šport. Kasneje sem glede tehnike in tega me naučil gospod Tone Goršič. Zato sem pa potem prišel v klub, ker je bil moj prvi trener Boštjan Strašek. Z njim sem tudi osvojil prvo zlato in naziv državni prvak. Sedaj sem mladinc, moj trener je Klemen Luzer. Sem pa zelo vesel, da sem bil trenutno priložnost v članski ekipi, da mi je zaupal gospod trener Alen Toskič in klub. Maj je doslej blestel v mlajših selekcijah kluba in mlajših reprezentancah. Letos je bil denimo prvi strelec in kapetan reprezentance na Olimpijskem festivalu mladih v Mariboru. Po poškodbi kapetana Žige Mlakarja je čez noč priložnost dobil tudi v članskem moštvu. Takrat so me premevali mešani občutki. Nisem se sploh še zavedal iskreno, da bom zdaj prestopil v prvo člansko ekipo, ampak probal sem se to vzeti sproščeno, da jemljem jih kot da sem z mladinci, pa z mlajšimi od sebe, pa isto jih jemljem. V vsakem treningu dam vse od sebe, se trudim, da napredujem in da enkrat tudi prijem na najvišji nivo. Probal sem čim bolj sproščeno odigrati, tudi če bi kaj pod narekovaji sesral. Ne bi bilo nič narobe, saj sem šele prišel v člansko ekipo, se še ovajam v to. Brata ga na njegovi poti podpirata in motivirata. Motivirajo me. Tudi na prvi tekmi, ko sem imel prvo tekmo v Ligi prvakov, sta me brata pri tekmo poklicala, mi tudi napisala, da sta me motivirala. In sem bil še pol tuk bolj motiviran in imel željo, da pokažem, kaj znam in čim bolj sproščeno. Maj, za razliko od starejših bratov, igra na v rokometu najbolj deficitarni poziciji desnega zunanjega napadalca. Ker sem tudi višji od obeh, sem jih prerastil. Bekovska pozicija je meni skrajno bolj všeč, ker si več v igri, lahko ti odločaš, lahko šutneš, podaš pivotu, lahko vse delaš. Ne? In mi je zato tudi bek bolj všeč kot krila. 15. novembra bo na tekmi proti Vespremu prvič v karieri zaigral proti bratu Gašperju. V prihodnosti bi z bratoma rad igral v istem klubu. To so mi tudi sanje. Moj življenjski cilj pa je tudi, ne, da bi daj igral na najvišjem nivoju z najboljšimi igralci na svetu. V priliki mogoče z bratoma, to je tudi opcija. Če bi lahko izbiral, ne vem, kateri klub, tisti vrhunski, ti je mogoče še posebej pri srcu? Vesprem. Po noči bodo padavine oslabele in ponehale, le ponekod na jugu in vzhodu bo še nekaj dežja. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11 v Alpskih dolinah malo nad nič stopinj. Jutri čez dan bo večinoma suho, delno se bo razjasnilo. Proti večeru bo spet zapihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 9 do 15, ob morju do 17 stopinj.
Noči na nedeljo bodo padavine od zahoda znova zajele vso Slovenijo in v nedeljo sredi dneva ponehale. Popoldne se bo delno razjasnilo, pihal bo jugozahodni veter. Ponedeljek bo delno jasno, več oblačnosti bo v hribovitem svetu zahodne Slovenije. Zjutraj bo po nižinah megleno. Spremljali ste oddajo Dogodki dneva. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami znova v ponedeljek. Lepo zdrav in srečno do takrat.